sam klub je nekako nastal iz prej imunalnega kluba in Olimpij klub Faktor, ki je imel svoj, pač, svoj domicil tukaj, a potem pa normalno, mislim, da je leta 2006 gospod Pečečnik prevzel nekako naredil nogometni klub Interblok. Postavljena celotna piramida, se pravi od najmlajših kategorij 8 do najstarejših 18, potem imamo še tle normalno članska ekipa, ki je nekako izven mladinskega programa. Pri najmlajših je ponovno tako, da starši pokličejo, pa potem naredijo nekaj treningov, ponovno tam 3 do 10, potem se pač trener pa pomočnik odločita, če je pač primeren kandidat. Pač to je taka praksa, zdaj normalno pa tudi mi, ki opazimo dobre igralce, potem poskušamo preparati. Trenerji so tisti, ki največ dajo igralcama, ne? Klubi, trenerji preveč obremenjeni z rezultati, ne? Se tudi mi smo bili dvakrat zdaj kadetski prvaki, pa je lepo biti prvak, ampak bolj pomembno je, kdo od teh fantov bo jutri lahko članski konkurenci igral brez problema. Ja se sam ne obremenjujem z nekimi rezultatskimi cilji, da moram biti ali prvaki, ali med prve tri, ali kakorkoli. Normalno, fajn je, če si čim višji. Maribor pač je neko ime v Sloveniji, te tekme so vedno, ne vem, kvalitetne, zanimive, fantje so maksimalno motivirani. Okle je še mestni tekmec Olimpija, tudi pač nogometni klub Bravo, za ostale pa bi rekel, ne bi nekaj posebej izpostavljeno. Je pa kar nekaj močnih ekip še v mladinski ligi, ne, od Gorice do Kopra in tako naprej. Ta kadetska ekipa naša ni najbolj kvalitetna, je pa perspektivna še vedno. Še vedno mi imamo v tej naši selekciji par fantov, ki se lahko razvijajo dobro nogometaše. Moramo vedeti, da smo v poletnem prestopnem roku zgubili dva reprezentanta iz te generacije 95, ki sta šla v Maribor. Te trije fanti, ki so šli na Olimpijo, se pravi Fink, Delameja pa Valenčič, Filipa, ne, potem je tle še, ne vem, Gerič, Grabič in tako naprej, kar nekaj teh fantov, ki so že naredili, tudi recimo prej še Brečko v Faktorju in tako naprej. Zdaj trenutno je pa tle spet kar nekaj novih mladih fantov, ki pač trka na vrata in različnih reprezentanc in boljših, močnejših klubov, ne, Šporar, Bajde, Barukčič, Zajc. Zadovoljen, ja, če bom videl nek napredek pri fantih, normalno, mora biti ekipni napredek, ker ekipa vrže ven posameznika, ne, ampak gleda se prav zaprav njihov razvoj, ne, in da vidimo, na katere od teh fantov lahko računamo v bodoče, ne vem, tako klubi v članski konkurenci kot mogoče reprezentanca.